knew this day was coming. Na Kardeljevi ploščadi 24/7, v šolo vsak dan, hodati je vreden. Ravnatelj pri delu je vedno dosleden, skrbi, da pouk je čim večkrat na teden. Dijaki, profesori, gneča na poti, vsi nam težijo, delajte sproti. Marsikaj vmes nas pogosto zamoti, vendar novim znanjem gremo naproti. V menzi zjutraj po malici diši, med šestimi meniji izbiramo si. Topla, gladna, vegi in eko, zraven dobimo pa sok ali mleko. Splošnega znanja si želi, samo na gimnaziji ga dobi. Če prihodnji rod ti je na vesti, se vzgojiteljski razred moraš usesti. Če na odru rad vestiš, z umetniki srce deliš. In tekst, kaj? Tekst, kaj? Tekst se učiš. Vsak najde se lahko v eni naši smeri, a če nisi vsak nikar, ne zameri. Naši je veliko predstav. Pridite jih pogledat. Ne bo vam žal. Glasba. Lutke. Ples. Drama. Vsa ta umetnost je prava, o mama. Sej narečem, da nam ni lepo. Ampak testi šment. To je pur težko. Kadar končamo, s telom v klopi, gremo potovat po celi Evropi. Pariz, Amsterdam, Praga, Berlin. Kamor hočeš, če imaš za benzin. Kjerkoli smo, naš slogan je navzoč. Naj se sliši. V slogu je moč. Savašagala. Mamo fest kuharce. Savašagala. Gremo na Savašagala. Dajmo vsi. Aha, aha. Savašagala. Yeah. Gremo na, gremo na Savašagala. Yeah, yeah. Savašagala. Yeah. Gremo na, gremo na.